Sloveniji so se cene življenjskih potrebščin v letu 2021 zvišale za 4,9%, hrana za 4%, a to je šele začetek. Pasti spletnih nakupov. Kaj storiti, ko želimo uveljaviti garancijo, spletni trgovec pa je popolnoma neodziven. Uporaba slušalk med vožnjo z avtomobilom ali s kolesom je prepovedana. Ali velja to tudi za brezžične slušalke? Tudi o tem v današnji Kodi. Lepo pozdravljeni. Hrana se je v Sloveniji lani podražila za 4%. A kot napovedujejo v prehranski industriji, je to šele začetek. Zaradi podražitve energentov, surovin, embalaže in delovne sile so za začetek tega leta že napovedali občuten dvig cen. Teh v nedogled ne bodo mogli zadrževati niti trgovci, ki so do zdaj spremembe blažili z nižanjem svojih rabatov in akcijskimi cenami. Katera živila se bodo najbolj podražila in za koliko? Ali se lahko zgodi, da ostanejo trgovske police prazne, ter kdo si v agroživilski verigi odreže največji kos pogače? O tem z Maričo Lah iz Trgovinske zbornice Slovenije in predsednikom Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij Janezom Repcem. Za začetek pa poglejmo, kakšne so razmere na tržišču trenutno. Predsednik gospodarskega združenja mesne industrije in prvi mož celjskih mesnin Izidor Krivec je konec decembra opozoril, da bo morala živilska industrija zaradi kar 800-odstotnega dviga cene energentov s 1. januarjem dvigniti cene mesa. Vam lahko zaupate, kolikšen bo ta dvig? Ja, seveda bi vsi radi imeli 15%, ampak če rečem 15%, bojo vsi v lov skočili to preveč. Jaz verjamem, da se bomo potem na koncu zadovoljili z nekimi 10 in poskušali leto 2022 zvoziti. Zaradi enakih razlogov se bodo letos dražili tudi mleko in mlečni izdelki. V tem trenutku plačujemo recimo mleko 6% več, kot smo ga lani. Pričakujemo pa, glede na trend, ki je in tudi v bistvu zmanjšanje proizvodnje mleka v celotni Evropi, bo ta rast, lahko rečemo, se še intenzivirala, kar pomeni, da bo rast vsaj 10%, bližje 15%. Podražitvam se niso mogli ogniti niti proizvajalci testenin in pekovskih izdelkov. V Mlinotestu so testenine že lani podražili za okoli 20%, saj se je cena pšenice zvišala za 100%. V zadnjem obdobju opažamo precejšnjo rast kmetijskih pridelkov pri pridelovalcih. V obdobju enega leta so se skupno podražili za 21%. Pri tem ponovno zelo izstopajo cene krompirja in pa žit. Oboji so se podražili v enem letu za 70%. Pa tudi sadje se je podražilo za več kot za tretjino. Zvišale so se tudi cene krme, ki dražijo proizvodnjo, odkupne cene pa temu ne sledijo, opozarjajo kmetje. Ves repromaterial, ki ga kmetje potrebujemo, se je pač izredno dvignil. Mineralna gnojila v povprečju za 3 do 4 krat, semena za 30%, fitofarmacevtska sredstva za polovico. O energiji vemo, nafta, to seveda vpliva na lastno ceno. Zdaj, posledično pa to seveda pomeni, da se je tudi surovina ali pa če rečeva cena živine povečala za 20 do 30%. Kaj pa drobno prodajne cene hrane v trgovinah? Trgovci s popusti še vedno nekako malo zavirajo to rast cen in pa seveda s temi vsemi popusti nižajo tudi cene posameznih izdelkov. Se pa verjetno lahko pričakuje, da se bodo tudi te cene počasi zviševale. Najbolj sta se v enem letu podražila krompir za 25% in navadno jedilno olje za 20%. Kruh se je v enem letu podražil za dobrih 6%, testenine pa za 3%. Podražilo se je tudi sadje za 7% in zelenjava za skupno 2%. Drobnoprodajne cene mesa so se v obdobju enega leta nekoliko zvišale, če gledamo perutninsko meso in pa goveje meso. Medtem ko svinjsko meso se je pa v enem letu kar precej pocenilo, za približno 8%. Od septembra do novembra lani se je ovčje in kozje meso podražilo za skoraj 18%, večji skok cen so zaznali še pri zmrznjenem sadju za dobre 4% in hrani za dojenčke za skoraj 3%. Torej, hrana se draži tudi v Sloveniji, pa vendar manj kot v evropskem povprečju. Kje vidite vzroke za to? Torej, težko bi komentirala to trditev. Morda se lahko oprem na nekoliko daljše časovno obdobje, tam od leta 2008 pa do leta 2018 oziroma 2019. In za to obdobje lahko rečem, da so bile pa
podražitve v agroživilski verigi v Sloveniji praktično še enkrat više, kot je bilo pa povprečje v Evropski uniji. In zdaj je seveda vprašanje, na kateri osnovi potem štartamo današnje dvige cen. Lahko bi morda nekoliko špekulativno zaključila, da so bile naše cene že prej nekoliko višje in zato so ti dvigi, ki so se že zgodili in ki so seveda napovedani, nekoliko nižji, kot bodo morda nekje v Evropi. Čeprav, na drugi strani pa poglejmo Italijo, ne? Italija ima vsaj ob tem obmejnem pasu nižje cene osnovnih živil kot Slovenija. Tu sta v bistvu dva razloga. Ta pojav smo opazili takrat, ko so bile obratovalni časi ob nedeljah v Sloveniji zaprti in je bil to atraktiven način privabljanja slovenskih kupcev. Drug razlog je pa v davku na dodano vrednost. Italija ima namreč te osnovne živile uvrščene v skupino davka na dodano vrednost, ki je samo 4%. Pri nas pa je seveda 9,5% in tu je določena razlika. Se strinjate, da so bile cene v prejšnjih letih više pri nas kot drugod po Evropi? Jaz mislim, da so vzroki v bistvu drugje. Mi imamo, seveda smo del globalnega trga, tukaj večjih odstopanj med nami na daljši rok ne more biti, tako da se dogajajo te spremembe mogoče iz obdobja v obdobje, ampak letošnja situacija je pa praktično res izjemna. Take situacije nismo nikoli doživeli v naši industriji. Praktično toliko enih komponent, ki so se podražile v tako kratkem obdobju. Mislim, da smo včasih se pogajali seveda na daljši rok, smo imeli nekako več časa, da smo se nekaj spogajali. Danes je pa situacija izredno nas pritiska s časom, ker enostavno so ti dvigi tako drastični, da podjetja to ne bojo na daljši rok zmogle zdržati. So torej agroživilska podjetja, slovenska agroživilska podjetja res pred zlomom ali je še kaj rezerve, naprimer v optimizaciji proizvodnje? Mislim, da seveda optimizacija se dogajala vso to obdobje že od praktično vključitve Slovenije v Evropsko unijo. Mi smo vse skozi že na odprtem trgu in tukaj po takih dvigih osnovnih surovin, energentov, repromaterijala, praktično tega prostora, da bi s racionalizacijami to reševali, tega ni. Je katero podjetje že ustavilo proizvodnjo? Ja, mislim, da prav zaradi kratkoročno, da bi rekli, da je to zaradi teh vzrokov, jaz primera ne poznam. Poznamo primer Košakov, ki je ustavilo, seveda z drugimi razlogi, mogoče pa tudi povezani s tem. Drugače pa se bo to začelo dogajati v naslednjih mesecih, jaz mislim. No, v pogajanjih za trgovci ste vendarle dosegli v mesno-predelovalni industriji nek dvig cen. Kakšnega pa napovedujete v letošnjem letu? 10%, ki smo jih slišali prej, bo to dovolj? Mislim, zelo težko jaz komentiram za celotno branžo. Vsak ima svoje razloge, to je precej individualna stvar. Vsako podjetje praktično, jaz vem, da za naše podjetje lahko rečem, da smo nekje napovedali za začetek leta med 10 in 15%. Je pa to, ali je to konec, ne vemo, zato ker vse te komponente, ki se bojo še spreminjale, nas bojo tudi navedle na to, ali je to zadosti ali ne, ali mogoče bojo pa cene padle, ampak se zdaj kaže, da se to ne bo dogajalo. No, v prvih dneh letošnjega leta so cene energentov, vsaj zemeljskega plina, vendarle nekoliko padle. No, ampak to povišanje, ki ga napovedujejo živilska podjetja, se bo vendarle z zamudo verjetno odrazilo na trgovskih policah, kjer trgovci zadržujejo cene z akcijskimi cenami, popusti in tako naprej. Kdaj pa bomo vendarle to občutili in kakšne so napovedi trgovcev glede povišanja? Torej, ta podražitev, ki je pred nami, to je nesporno dejstvo, je posebna podražitev, kot je že gospod Rebec omenil, ne. Na eni strani so borzne cene surovin za živilsko-predelovalno industrijo, pa tudi za primar, seveda ekstremno narasle iz različnih razlogov. Covid je morda samo eden od teh.
Temu se je naknadno so se pridružile ekstremne cene ne samo naftnih derivatov, tudi zemeljskega plina, tudi električne energije. Tako da so prvotnim najavam po podražitvah cen posameznih proizvodov sledile še naknadne najave podražitev zaradi energentov. In prav to je pravzaprav tisti moment, ki je podaljšal proces pogajanja. Zdaj pogosto slišim, trgovci na silo zadržujete, ne? Pa ni res. V pogodbi med dobaviteljem in trgovcem je točno zapisano tudi, na kakšen način se spreminjajo cene, posamezne ali pa skupine. In tega se trgovci držimo. Res pa je nekaj drugega, ne? Ko je bila ta druga najava sprememb cen zaradi energije, smo tu zapazili ekstremno visoke razlike med posameznimi dobavitelji, iz česar sklepamo, da so nekateri dobavitelji uspeli zakupiti potrebno energijo po, bom rekla, sprejemljivih cenah, še drugi pa ne. In seveda se je postavilo vprašanje, ali bo zdaj končni potrošnik to razliko moral pokriti ali ne. In seveda stališče trgovine je, da končni potrošnik takih podražitev ne sme pokriti. In nesporno izhodišče konca teh pogajanj, to smo že se pogovarjali tudi na nivoju naših združenj, je, da se bo tokratna podražitev morala porazdeliti po celotni nabavni verigi. Torej od primara do predelovalca oziroma proizvodnje, tudi trgovina se bo morala odpovedati svojemu delčku in seveda potrošnik bo tudi nek, jaz bom temu rekla, še sprejemljiv delež povečanja proizvodov moral tudi utrpeti. In da se samo še dotaknem akcijskih cen oziroma pač aktivnosti. Te so vedno prisotne na policah. Morda tokrat nekoliko izraziteje, ker se trgovina zelo dobro zaveda, da je potrošnja na slovenskem trgu omejena, konkurenca med trgovci je, da tako rečem, popolna. In seveda je vsak premik cene lahko vpliva na potrošnjo in v končni fazi tudi na proizvodnjo. In prav zato verjetno nobeden od trgovcev ne želi biti tisti, ki bo prvi, recimo temu, drastično podražil cene. Se lahko zgodi, da se nam zgodi nek veliki pok, da bodo vsi naenkrat dvignili cene? Težko verjamem, da bo do tega velikega poka prišlo. Tudi do danes mi ni znano, da bi Agencija za varstvo konkurence zapazila kakršnakoli nenormalna delovanja. Poleg tega morate pa vedeti, da smo trgovci z zakonom o kmetijstvu kar za 26 različnimi točkami pravzaprav v svojem delovanju omejeni. To so tako imenovane nedovoljena ravnanja. Tako da smo trgovina je nenehno pod lupo, torej tako dobaviteljev kot tudi Agencija za varstvo konkurence. Vendar ves čas govorimo, torej podražitve so neizbežne. Kdaj se nam bo to poznalo, nam potrošnikom v denarnicah? Vsaj bolj konkretno, nekoliko se nam vendar leži. Glejte, moj odgovor bo enak, kot je že zadnje 2 meseca. To se bo zgodilo v prvem kvartalu letošnjega leta prav zagotovo in če lahko še nekoliko pošpekuliram, postopoma, ne? Seveda do tega bo pa v vsakem primeru prišlo. No, preden nadaljujemo, poglejmo, kdo si v slovenski agroživilski verigi odreže največji kos pogače. So to kmetje, predelovalna industrija ali trgovci? Začnimo pri mesu. Kmet za 220-kilogramskega telička odšteje od 650 do 700 evrov. Krmljenje tega teleta do bika 720 kg znese cirka 750 do 800 evrov. To niso šteti stroški zdravljenja, elektrike, vode, ampak samo krma. Po dobrem letu za prodajnega bika, ki je ob zakolu tehtal 716 kg, od tega je bilo mesa za 400 kg, dobi dobrih 1700 evrov. Odkupna cena se je v zadnjem letu dvignila, priznavajo kmetje. Za cirka 40-50 centov odvisno od kvalitete. Vendar posredno kmet za to dobi manj, saj so se repromateriali zvišali. Vendar kmetje sedaj kmetujejo oziroma pitajo te govedine iz naslova tega, da potrošijo oziroma da porabijo krmo. 1700 evrov gre torej kmetu, klavnica in trgovina pa za 400 kg govedine strčita skoraj 3800 evrov. Razlika med odkupno in prodajno ceno je kar 2000 evrov. Trgovec mora res da od tega odšteti še 9,5% davka.
Povprečna odkupna cena za liter mleka je bila lani 33, prodajna pa 79 centov. Maloprodajna cena pa se v tem primeru je dvignila cirka za 5 do 7%. Zopet je tu nekje 50% služi trgovina in pa država. In še jabolka. Tudi tu je razlika med odkupno in prodajno ceno očitna. Pri jabolkah je bila v jeseni odkupna cena 30 do 32 centov, sedaj pa, ko smo šli po trgovina, smo gotovili, da je nekje 1,32 prodajna cena. Zopet pri vseh teh primerih zasluži največ trgovina, trgovec, saj tu so stroški prevozi, so stroški hlajenja in tako naprej, vendar trgovina si vzame svoj kolač, ne glede kakšne so maloprodajne odkupne cene, vedno je kralj trgovec. Lahko rečem, da v trenutni situaciji so vsi členi v verigi pod velikim pritiskom, tako kmetje kot predelovalna industrija in verjamem tudi trgovina, ker tudi njim se višajo stroški in delovne sile in energije. Predstavnik Loške zadruge pa s prstom pokaže še na potrošnika. Slovenski potrošnik pričakuje, da bo imel največjo izbiro, da bo imel najlepše trgovske centre, da bodo vsi trgovski centri novi in v Sloveniji imamo daleč najboljše trgovine v Evropi. Posledično morajo trgovci veliko investirati, posledično moramo mi trgovcem dajati velike popuste in na koncu potrošnik za to plača. Ne moramo imeti kvalitetnih, novih, ne vem kakšnih svetlečih trgovskih centrov in noter še kvalitetne izdelke pa pričakovati najnižje cene. To pač skupaj ne gre. Vprašanje ni, komu ostane največ, ampak komu sploh kaj ostane, še dodaja naš sogovornik in priznava. Na koncu se največkrat kopja lome na hrbtih kmetu, ker je on zadnji v verigi. Je pa tudi drugo vprašanje, ali je pa kmetijstvo v celoti sploh prilagojeno na ves ta sistem. Ja, obdobja, ko govorimo o nekem socialnem kmetijstvu, se počasi iztekajo. Se vam zdijo bremena v slovenski agroživilski verigi pravično porazdeljena? No, tukaj je zmeram velika, bi rekel, nek antagonizem, ki v bistvu ne obstaja. Mi želimo trdno verigo od kmeta do trgovine. Če bo vsi pošteno plačani v tej verigi, bo nekako ta veriga zdržala. Moram pa reči, da pač živilska predelovalna industrija je v bistvu v službi vseh teh in nima, v bistvu usmerjena je z enim poslanstvom oskrbe slovenskega trga. In če bomo potrošniku dolgoročno dali neko vrednost, da je to prava vrednost, potem bo ta potrošnik tudi po teh izdelkih posegal. Vkolikor bomo tukaj zgrešili, pa jaz mislim, da se nam črno kaže. No, tako kot je specifična slovenska živilska industrija, je specifično tudi slovensko kmetijstvo. Kaj to pomeni za prihodnost hrane? Zdaj ste trenutno že napovedali nekoliko črnogledo napoved. Ne, v bistvu seveda smo pod stalnim pritiskom in je potrebno imeti zmeraj zelo podroben pogled na to verigo, ki je krhka. Tudi smo v prispevku videli, da nekih rezerv nikjer ni, da bi kakšen delal kakšne velike dobičke, tukaj jih ni. In dejstvo je, da imamo kmetijstvo z omejenimi dejavniki, da moramo to upoštevati in to prinaša določene omejitve, ampak zaenkrat jaz mislim, da je vseeno, da so perspektivne podjetja, perspektivne kmetje in pa tudi trgovci, ki so se prestrukturirali in so danes boljši, kot so bili mogoče še 10 let nazaj. Torej, to je verjetno prava pot, ampak ob trenutnih napovedih kmetje opuščajo svoje dejavnosti v krizi, torej tudi živilsko predelovalna industrija. Se nam lahko zgodi, da ostanejo police slovenskih trgovin prazne? Nikakor ne. Jaz bi se zelo strinjala s tem, kar je gospod Rebec povedal. Razmere danes v preskrbi so pomembno kvalitetnejše, kot so bile naprimer pred 10-15 leti. Mi vsi skupaj, torej cela veriga, smo to dokazali tudi v COVID razmerah, v tistih prvih COVID presijah, da tako rečem, ko je marsikje v Evropi bila veriga tudi s prehrano prekinjena. Pri nas edini proizvod, ki je bil pomanjkanje na policah, je bil kvas. Razlogi so bili popolnoma drugi. Pa še to le kratko obdobje. Tako je. Bi pa se navezala na zadnjega sogovornika v prispevku okrog kmetijske politike. Nam tu manjka, zelo se trudimo vsi skupaj, da bi dvignili samo oskrbo v Sloveniji, kar je nujen predpogoj. Druga zadeva in dejstvo je, da je proizvodna cena pri slovenskem kmetu višja.
kot naprimer pri primerljivi proizvodnji nekje v proizvajalkah hrane, Nemčiji, Italiji recimo, preprosto zato, ker je proizvodnja v Sloveniji razdrobljena. In ker je razdrobljena, je dražja in je razumljivo, da je ta cena dražja. In v tej fazi bi morala država z nekimi ustreznimi ukrepi nadomestiti to razliko v ceni in omogočiti kmetu normalno življenje. Druga zadeva, bi pa samo še to rekla. Pred leti je bila narejena študija prav na temo pravične porazdelitve razlike v ceni med vsemi deležniki v verigi. Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani je to izdelala za kmetijsko ministrstvo, anomalij ni bilo opaziti. No, ampak vemo, za slovenskega potrošnika je vendarle glavni dejavnik še vedno cena. Kaj to pomeni za prihodnost lokalne slovenske hrane? Ja, vsekakor se tudi mi zavedamo, da seveda moramo biti konkurenčni in moramo biti taki cenovno sprejemljivi. Je pa dejstvo to, da se standardi in pa zahteve, ki jih pač zaradi vseh podnebnih, bi rekel, ukrepov in vsega, kar se dogaja okrog nas, se zaostrujejo. In da tukaj dolgoročno čaka, da bo hrana izredno poceni. Jaz mislim, da vseeno si moramo narediti čistega vidna in se zavedati, da bo hrana v bodočnosti dražja, kot je danes. Kakšna pa je pri tem vloga potrošnika? Slišali smo, želimo lepe nakupovalne centre in najnižje možne cene. Torej, zelo, zelo velika je vloga potrošnika in praktično vse je podrejeno potrošniku in zadovoljevanju njegovih potreb. In trgovina ima tukaj izjemno težko vlogo na eni strani do dobaviteljev, na drugi strani do potrošnika. Naš potrošnik je zahteven. Ne glede na te COVID posledice so spremenile seveda nakupovalne navade potrošnikov, vendar standardi slovenskega potrošnika so zelo veliki, visoki. V zadnjih 10 letih so se zelo spremenili, tudi kvaliteta prehranjevanja se je spremenila. Seveda vse to pa terja novo tehnologijo, novo dodatno ponudbo, široko paleto ponudbe v okviru ene in iste skupine blaga. Seveda, in to, kar je bilo že povedano, svetovni trend je v tem, da se bo hrana dražila zaradi vseh, bi rekla, makro vplivov. Bomo lahko ostali konkurenčni, oziroma bo slovensko gospodarstvo lahko ostalo konkurenčno ob nižjih cenah, naprimer vseh teh proizvodov v Evropski uniji, v vzhodnji Evropi, se opravičujem? Ja, jaz verjamem, da z inovativnostjo in z vlaganjem v kmetijstvo in tudi v živilsko-predelovalno industrijo, z investicijami, bomo seveda ostali konkurenčni. Vkolikor pa bi ta vlaganja se zmanjšala in to sigurno pa tem imamo že težavo, ker že danes se soočamo s tem, da pač vzhodna Evropa je izredno dosti vlagala in ima seveda cenejšo delovno silo. In na ta način potem nas tudi nekje na določenih področjih izriva iz polic. Negotovi meseci so torej pred nami in žal tudi neizbežne podražitve. Hvala za obisk v studiu. Zdaj pa k čisto drugi temi. Oglasil se nam je gledalec iz Kopra, ki je na svoji koži občutil, kako tvegani utegnejo biti spletni nakupi. Ker je bil izdelek okvarjen, je poskusil uveljaviti reklamacijo, a mu je to preprečila popolna neodzivnost prodajalca. Zoran Mlekuž se je odločil za nakup 2 pametnih ur pri spletnem ponudniku Extreme Digital. Tega je izbral zaradi dobrih izkušenj z njim in bistveno ugodnejše cene v primerjavi z drugimi prodajalci. Enih 20-25%, skoraj 1/4. Nato je ugotovil, da ima ena izmed ur programsko okvaro. Seznama pooblaščenih serviserjev ni dobil. Da bi se pač s tem serviserjem posvetoval, ali je kaj narobe s to uro, ali kaj jaz ne znam nastaviti. Še bolj pa je bil presenečen, ko je poskusil navezati stik s prodajalcem. Vsi telefonski klici so ostali brez odziva, prav tako elektronska pošta. Več kot 2 meseca je poskušal, vendar zaman. Stik s spletnim ponudnikom Extreme Digital, sicer podjetjem registriranim na Madžarskem, smo skušali navezati tudi mi. Neuspešno. Že več mesecev ima na svojih spletnih straneh obvestilo, da je služba za pomoč uporabnikom dosegljiva le v angleškem jeziku. Kasneje se je pojavil še pripis, da telefonska podpora uporabnikom ne deluje. Pri Evropskem potrošniškem centru so potrdili, da so od slovenskih potrošnikov dobili veliko pritožb na račun tega madžarskega spletnega ponudnika. Do sedaj je nekako bil odziven,
je sodeloval z nami tudi pri reševanju pritožb, čeprav kar s precej zamude. Podjetje Extreme Digital sistematično krši pravice potrošnikov, ocenjuje sogovornica. Zato smo maja tudi na naši spletni strani izdali opozorilo oziroma objavili opozorilo glede tega ponudnika. Evropski potrošniški center je tudi v mreži nadzornih organov na evropski ravni izdal opozorilo glede ponudnika. In to opozorilo bo tudi prispelo do nadzornega organa na Madžarskem, od koder je ponudnik, in seveda upamo, da bo nadzorni organ na Madžarskem lahko nekaj ukrenil v zvezi s tem. Sogovornica potrošnikom še svetuje, naj že pred nakupom preverijo odzivnost prodajalca. Prav tako naj preverijo, ali so ob opisu artikla na spletu navedene vse informacije. Tudi garancijo in seznam serviserjev je namreč ponudnik dolžan pokazati pred nakupom. Obstaja pa tudi nekaj spletnih orodij, kjer je mogoče preveriti, kakšne so izkušnje drugih kupcev. V prometu je uporaba slušalk prepovedana. Kršitelje lahko doleti globa v višini 120 evrov. Izjema je telefoniranje ob uporabi naprave za prostoročno telefoniranje. Kaj pa brezžične slušalke? Odgovor je poiskal Dejan Župič. Vedno večja ponudba in vedno bolj pogosta uporaba brezžičnih slušalk, predvsem v kombinaciji s pametnimi telefoni, marsikoga zmotno prepriča, da je uporaba tovrstnih slušalk med vožnjo v prometu dovoljena. Zakon o pravilih cestnega prometa namreč voznikom prepoveduje uporabo slušalk. Pravilo se poleg motornih vozil nanaša tudi na kolesa in električne skiroje. Za kršitev je predpisana globa v višini 120 evrov. Izjema je uporaba naprave za prostoročno telefoniranje. Je pa dovoljena torej zgolj v zakonu uporaba ene slušalke, torej gre za Bluetooth slušalko, pri kateri ni potrebno ročno upravljanje, torej za slušalko z glasovnim upravljanjem gre tukaj. Vendar pri Javni agenciji za varnost prometa odsvetujejo tudi uporabo tovrstne slušalke, saj telefoniranje med vožnjo močno vpliva na voznikovo zbranost in odzivni čas. Ta slušalka je dovoljena. Vendar, če naredi takšen voznik recimo neko napako, če policija zazna, da zaradi uporabe te ene slušalke, ki je sicer dovoljena, ne vozi pravilno ali mogoče vijuga, da kakorkoli nečesa ni zaznal, potem ga policija lahko oglobi. Ob tem velja opozoriti, da od lani veljajo tudi višje globe za uporabo telefona v prometu. Ravno na predlog Javne agencije za varnost prometa je bilo v bistvu ta globa pri uporabi motornih vozil zvišana in je tako kazen za uporabo telefona v motornem vozilu 250 evrov in 3 kazenske točke. Pri uporabi e-skiroja, kolesarja, morda marsikdo se tega ne zaveda, pa je pri uporabi mobilnega telefona oziroma drugih nekih elektronskih pripomočkov, morda žičnih slušalk in tako naprej, kazen 120 evrov. Na Javni agenciji za varnost prometa še opozarjajo, da se je v zadnjih 9 letih število prekrškov zaradi nedovoljene uporabe telefona in elektronskih naprav podvojilo. To je v današnji oddaji vse. Prihodnji teden bomo pod drobnogled vzeli banke. Preverili bomo, kdaj lahko komitentom transakcijski račun zaprejo, kakšna pravila veljajo pri osnovnih računih in kdaj smejo banke odprtje računa zavrniti. V torek, nasvidenje.